Vegan za stave, dan se dan zmage. Klero jebaju se sanje, klera ste spoštovanje. Ding dong, ding dong, svoboda ne odmeva. Ej, stop naprej, prihodnost se je začela. Stay, dvigam te glave, dan se dan zmage. Skoz temo, skoz potrese, skoz države, skoz poplave. Skupi do cilja, kot eno, familija. Sprememba bo prešla, ludvo zasvetila. Zdičaj, nikol, nikdar na moj značaj. Moj life, moj mic, dvignem ga ka samuraj še haj. Starim cajtom baj, baj za kuraj. Što? Zdaj se meni popa. Kar zalučeš. Eto, rek je. Ure je tam nekje 8 zjutri. Malo čest, oziroma ne. On si je do 8. Mi je greva vrtec. Uzunje mrzka, da ne vem, zima že. Tako lek 4 stopinje. E, najzunje, ja veš to? 4 stopinje, ja. In danes je tudi med drugim, jo, je dvigal. Dan reševanja drona, ker sem se zmenil z enim gospodom, ki tam v tistem kraju obešal neke te, ko so že reklamne, one. Imamo ono gor nek tam v višavah neke obeša, da danes ljudje treba obešati. In se je postavil tam še pred drevesom, tako da mi bo dvignil gor in pomesom ga drona dobil dol. Dobar dan, jeze span. Evo ga, na, pic. Tako da mi da gre v vrtec, da je doma, si pripravljal, da ga teči. Ker vam zdaj pripravljam ta nek kao pol maraton. Potem moram iti par stren res za službo. Moram iti še iskati novo pojsto za sijo. Pa moram iti pa že počas potekali v vrtec. No to kura. Ja, ponavadi je fora, da vam v vrtec spisamo kakšno vrto. In potem prije domov v zaspan. In kaj do zdaj te je hotel dati kao spat. In pač ni hotel spat, ko je se rekel danes, da bo malo spremenil, da ga bom jaz. Probuj spava, zelo kot drugače pol bo povdne. Katastrofa. Bok, laufat moram iti in zdaj sem naredila čisto vse, da ne bi šla, ne, pogovarjala sem se najprej z Nino tamle na FaceTimeu in itak mi mine caj tako full 45 minut sa se pogovarjale in zdaj moram, in zdaj me je klicala ena, če bi se nekaj dobile zaradi ene stvari, ker ne vem kaj, in zdaj me to prganja in v bistvu se bom dobila zno in zdaj to pomeni, da moram iti čim prej laufat. In ob 9 moram biti ready, imam pa 10 minut, da se oblečem, da se zrihtam, da MP3 naredim in imam tole novo uro, kar mi je nekako kul, ka mi je Jani, mi je jo naštimal name in bomo vse videli, ne. Ka me je že zjutraj ustrašil, ne, in brez veze, me je skoraj kako, da, ampak mi je malo bed, ker je v zuni mrzlo in bom šla laufat v poloverju. No, glavno tako, da ja, evo, grem laufat in moram hitro iti, zaradi tega, ker pa si moram glavo prati in pol pride živona na sestanki in o. Nač nisem jedla, nekaj moram pojesti. Kva se poje, banana prej? Ali se pol poje? Nekaj moram pojesti, ne? Tudi Migi projekt, le, bo ponosen na me, da sem ambasador, ne? Tako da ja, jaz resno jemljam svoje stvari. Oh, sam res se mi ne da. You might fight, but I fight harder. So hey you, I'm on my way, I'm on my way. Nekaj mi pravi, da mi danes ni usvojeno iti teči. Pa mi dam telefon, no. Pa nam ruza kasabo je mala, no. To že vidim, da mlaufala kar nekaj, že vidim, ker sem čist preč obremenjena, res. Kam sem dala to torbico, jasno? Kam bi jo dala? Se sem laufala. Se nazadnje sem jo še imela, ker sem imela MP3 noter. Kako dajem lahko stvari drgam? Še zebel me bo, no. Zdaj ne vem, kje imam ključe. To me Jani sabotiral in mi je torbico vzel 100%. Treneri in trgi, rušam vse, kar je pred mano. Ej, čale, sale, zmaga, ali kva je že tako najboljši komad za trenirat, ever. 3-4 treneri, rekorde podiri, vse se da, če se hoče, pod boljši ko včeri. Sonček, ha? Zaključaš in je top, top. In ure piska vmes, da imaš ful tripa, glavno top tale ure. Ampak pa se to, kako končaš? Te vpraša, how was it? In imaš na opcijo 4, kao poor, good, excellent. To so 100% na suntu, ali je to moški razvil uro, ali so pa z moškim športnikom sodelovali. Zaradi tega, ker če bi ženska delala, bi bilo ono. At the beginning it was suffer, in the middle it was okay, sunny, yes, oh my god, now okay, super, now I'm happy. A veš, bi bilo tako 50 opcij. Da je lažje biti dec, pa zakaj skozi konom? A ja, no to, evo, kolnem, evo. Še to moram povedati, da mi je
Ena na Instagram pisala, z dobrim namenom in z dobrim namenom sem vzela, da pač glede na to, da sem ozor mladim, da ne se probamo grizniti v jezik, pa ne na konom. Ampak tako vam bom povedala, pač spet moj pogled na to, celotno zadevo, to je zdaj tako. Jaz vedno poudarjam, ja, vzor, ampak vzor v taki meri, jaz vam skozi poudarjam, da bodite samo svoji, da delite stvari, ki vas srečujejo, da ste vi pomembni, da ne posnemete drugih, to pomeni, da tudi mene ne posnemate. Jaz nisem perfekt, oziroma daleč od tega, da delam prav stvari. Tudi to, kar grem laufa direkt iz postele, pa se odločam, da bom v enem mesecu šla na 21, ko ni to dober, ne zdaj vi tega delati, ne zdaj vi klet. Ampak je pa res, da pač kletvice jaz tako dojemam, da to so spet samo ene besede. In odvisno je, kako porabiš te besede. Pač kdo se, ne vem, če bi jaz zdaj klela na enega človeka, da bi mu rekla, ti si pa pi, ali pa kaj ko, ja, to je grdo, to je grd na mene. Ampak če pa meni tako kdaj uide vmes, pa s tem ne vidim nad sporenga. Pač ne, kletvica, ne vem, spet, kdo se je spomnil to besedo, da je pa pi kletvica. Kaj pa če bi rekla, da je oblak kletvica? Kva, pa ne bi govoril oblak. In raj vidim, da konete, pa ste dobri klele, pa delate dober, kakor da ste vsi, ne vem, kao da ste družbeno se spremljivo izražate in zelo lepo govorite in paste, kako se artikulirate in boh ne dej, da vam kaj uide, ne? Pišu, kapoldi, to je še spremljivo, čeprav je to to kletvica. Pa da ste pokvarjeni, pa da ne spoštujete ljudi. Sorry, pa čele, jaz to tako dojemam, no. Tako da ja, tale izziv, ne, ki ga imamo pa jerca, grošalca, pa cool fotr, ne? To, kim bom šla na živce, že zdaj jim grem, po mojem jim je toliko žal, da so me povabili zraven. Zdaj tega, ker sem prav un piflar v šoli, a veš, ka vse zna skos, pa ka se res skos ful na hajpan, hiperaktiven, ka bi ga kar vsi tepal. Ha, to sem jaz. Tako da ja, hashtag nimate za burek, prav dobro sem se spomnila, ne, tako da res. Ti vsi nimate za burek. Jaz pa bom zmagala. Ti si kao un, a veš, kaj ima vsako šoli ima nekoga stari. To je un, jaz sem bih govoril, kaj bi ga tepal, ja. Šel sem posledno leta, ampak ne za sebe, šel sem posledno za tole, kaj le, kokoš. Ki si ga je pridno zaslužila, ker je odlaufala. In novi vkusi so čokolada z metom in čokolada z lešnikom. O, ja, kog bom pojedla, o, ja, kog bom. Hashtag. Jaz sem tale migi, migi izziv, ne, oziroma ambasador so foresno vzela, ne. Poglej me, oktober še ni in jaz že ful migam in to. Pa tu sem doletje zdrav, ne. Ja vem nikakva, sem le boli meguza. Kaj ste pa že vi danes naredili zase? O, oh, ker tepla bi sama sebe, toksir v živce. Res. Sam tale mora pa zakon. S čim ješ vim? S čim? To. S kom se reče? No, viš pa še to obično tako pravilo. Ne, v bistvu s čim je bilo pravilno. Ker sem to mislil. Reči, si ključe vzel. Ne. Ja, ne. A ti nisi se klinjati? Jaz nisem ključe, zdaj zelo, ko sem ti doma pozdrav, ko sem ti dao korom boje ključe. Ja, ne, jaz sem svoje ključe, pa dnes imam svoje ključe. Ključi so notri. Jaz ključev nisem vzel, zelo, ko sem ti dao ključe gor. Ja, ne, rekla sem dnes svoje ključe, pa da jaz oznamam ključe. Te. Kaj da ne? Si pa laufala? Sem eno uro. Ne vem, to mi moraš zdaj vse povedati. Ajde, pogledam. Jaz sem samo stavila, jaz še nisem dala tega, kako se počutim. Jedi me na telefonu, da pogledam. Ne, počak, moram še po notri, kako se počutam. Oj, oj, no vidiš, zdaj moram tipkat notri, kako se počuti. Čaki, no, kje pa pridem zdaj tja nazaj? Daj, pritisni. Si ne! Ja, zakaj? Ja, zato. Zato, ker si pa že šla ven. Ja, pa nisem dala, kako se počutam. Ja, zelo je važno. Ne, nisem šla ven, samo bilo je, kako se počutam. Option, Stargate, no, team, pa ne, no. 9 km si pravila. Ja, no, to mi ni všeč. Slab si laufala, 9 km. Zato, ker sem imela 10 mil tam, kaj mi naštimo in sem mislila, da je že 10 km, no. Sam 9 km si prelaufala v eni uri, stari. Kako si pa ti prelaufal? Ej, Ilza, s flamingotom. A ti veš, kje imaš tvoje kopalke? Daj ti svoje kopalke, prosim, oziroma kaj boš imela s sabo? Rabiš tega lecovkota pa šastkota? Sam pa idi okoli, da ne boš padla, no? Ravno kar si to naredila, ja. Mi gremo kar v toplice, ja. Otroke peljamo v toplice, ker so tako pridni, a ne? Ta je tako pridno v šoli, da on se je dobil petko. Pa gremo malo v toplice. Zakaj pa ne? Ker je tukaj mrzlo. Zakaj gremo v toplice? Ker je tukaj kaj? Mrzlo. Mrzlo. In tam gremo, mi gremo v tople bazinčke se kopati. Pa veš, kaj je tam si, ja? Tobogani.
A se boš ti spuščala po toboganu? Ja, a taki tudi veli. Je veliki? Veliki? Jo, škuk veliki. Tudi se spravo lahko peljam. A mi ve boži skupaj? Ja. Ja, pa jaz si ne bom upala. A me boš ti naučila? Ja. Ok. Lucija, kaj? Dava tole lepo belo oblekico za sabo. Ja. Reč mami ne. Ja. Za na večerjo? Ja. Ker gremo na eno ful lepo večerjo, izvolj. V glavnem tako da ja, gremo pakirat. Tati dela in najko se igra, super. Usta, nos, glava, rameno, kaprst. No, v reki ljubezni je Blaž umrl. V reki ljubezni je Blaž umrl. Ne, taj, o moj pok. Bla, a si joko ful? Kdo pa je Blaž? Oprosti, se ti ugasne, izvoli. Na.